Pozdravljeni. Naj vam danes predstavim nove serije Vestonovih stojal za mikrofone in pa za zvočnike. Se pravi, MSA 106, izboljšana zadeva, aluminijast in zelo stabilen ter lahek stojalo za mikrofon. Na drugi strani pa je aluminijast, vsaj mislim, da je aluminijast, ker je zelo lahek, stojalo za zvočnike. Njegova nosilnost pa je do 35 kilogramov. Za več informacij nas pokličite ali pa si poglejte na www.muzikmaks.si.